Štrubar je s besednimi stati na obstati pridigal o človekovi pokončnosti in neomajnosti. To, da bi človek obstal in stal. Ja, in jaz res mislim, da je v življenju zelo pomembno to, da stojimo za svojimi vrednotami, nekimi načeli in na tak način potem tudi obstanemo kot posameznik, kot narod in tako naprej in obstajamo. Pomeni, da si samostojen, tako da si neodvisen, obstati pa, da si pri tem uspešen, no? Da obstaneš, da ne padeš, da uspeš mogoče tako v biznisu ali pa v življenju in nasploh, no. Ne vem. Okay. Kaj vprašanje spet? Kaj pomeni stati in obstati? Jaz sem to že slišal, ampak ne vem točno, kaj pomeni. Sem veliko boževal strubanje. Ne vem. Stati in obstati. Pripričan sem, da je takrat že imel v mislih, da je pomembna pokončna drža, zato da dosežemo svoje cilje. In zato je še tako bolj aktualen ta stavek tudi danes, da se zavedamo, da moramo, da ne smemo obupati in da bomo pol zadovoljni. Ja, pač ja. Ne vem, kaj pomeni. Stati in obstati je v bistvu reformatorska ideja, ki govori o tem, da so se pač reformatorji prizadevali za to, da bi slovenski jezik sploh postal, torej da bi ga sploh dobili in da bi ostal vse do danes. In prav je, da se te ideje zavedamo, da o njej razmišljamo in se tudi danes borimo, da jezik stoji in obstane. Stati in obstane. Kaj pomeni to? Ja, stati, normalno stati, ja, obstati, da obstaneš, ja. To je, vsak mora biti ponosen, če je svoje dobrojito. Če zgubiš enkrat svoje dobrojito, pa si fajn. Jaz sem spet pozabil. Obstaneš, no. Hvala. Zame stati pomeni, da stojiš na tistmu, na tvojih vrednotah, da jih radiš na njih in da jih ohraniš. To pa pomeni, da obstaneš. Obstati to pomeni, da če ti črpaš iz svojega, iz svojih korenin, te ne more nobena taka stvar zlomiti in obstaneš. Te ne zlomi vsak problem v življenju, ampak ko imaš trdne korenine, obstaneš in preživiš. Kaj sem to navijala? Ne, nimam časa. Verjetno, da pomeni nekaj od glede tega, kako se slovenski narod lahko ohrani za pomočjo knjig, ki smo jih napisali. Ne.